dogodek se bo pričel. Jaz bi vas pa vseeno spodbudila, kar lepa številka nas je zdaj tukaj na Zoomu. Spodbujali vas bomo, da postavite kakšno vprašanje. Dobro jutro, dobro jutro in dobrodošli. Tako se mi zdi, da je spet polna hiša, kar me izjemno veseli in upam, da se bomo tudi vnaprej srečevali v takšnem številu. Seveda pa mi je res veliko veselje, da lahko pozdravim med nami kandidate za predsednico, za predsednika Republike Slovenije in sicer naslovimo vprašanje, kaj potrebuje gospodarstvo. Kar nekaj tem bomo odprli danes. Veste, da ima AmCham Slovenija močno zagovorništvo, več kot 320 strokovnjakov sodeluje v vseh pogledih, vseh komisijah, ki jih želimo sporočati in zato bomo seveda odprli te teme. Še preden naredimo to, pa seveda pozdravim tudi predstavnike več kot 14 veleposlaništev, še posebej dobrodošlica, a warm welcome to ambassadors from Brazil, Austria, Spain, Albania, North Macedonia and Kosovo. Warmly welcome. Torej, tudi vi boste, verjamem, zastavljali vprašanja, malce kasneje, s pomočjo digitalne tehnologije in seveda tudi vse tiste, ki so z nami danes prek virtualne platforme, lepo pozdravljam. Pričakujemo, da bomo tudi od vas slišali marsikaj zanimivega. Seveda pa prvi, ki jih vabimo na oder, prva, ki jih bomo povabili, sta predstavnika gospodarstva in želim še zlasti čestitati obema menedžerjema leta 2022, torej to je gospod Blaž Brodnjak in gospa Sabina Sobočan. Zato, ker začnem z vabilom tudi našemu predsedniku Blažu Brodnjaku in prvo vprašanje bo veljalo za vse. Če si kaj želimo v gospodarstvu, je to kultura dialoga in sodelovanja, zato Blaž, prosim, tvoj pogled na kratko. Amen, ne? Kultura dialoga in sodelovanja. Saj jaz sem javno toliko krat to povedal, da mislim, da je res krajnji čas, da to vsi skupaj upam dojamemo. Ne? In da teh 5000 ljudi, ki ustvarja neko dodano vrednost skupaj s svojimi sodelavkami, sodelavci, če posebej pa v okviru tega združenja, ki ima tako ali drugačno stigmo, ampak tukaj se združujemo ljudje neodvisnega uma in mednarodne konkurenčni. In na ta način verjamemo seveda, ne, da ustvarjamo neko vrednost skupaj z našimi kolegicami in kolegi in tudi prispevamo veliko večino davščin v slovenski proračun. Se nam pa zdi, da smo tu in tam seveda premalo slišani, na vse zadnje pa v zadnjem obdobju celo dodatno stigmatizirani, kar se nam seveda ne zdi prav še posebej, glede na to, kako akutne razmere so potencialno pred nami. No. Sem izjemno vesel, da so vsi trije predsedniški kandidati, tudi kandidatka seveda z nami, in se nadejam enemu konstruktivnemu dialogu, ker na se zadnje preko dialoga, ne, bomo našli skupne rešitve in nek družbeni dogovor o tem, kam želimo, ne, in kako bomo to dosegli. Hvala lepa. Hvala lepa, Blaž. Gospa Sabina Sobočan, čestitke, menedžerka leta, izjemna podjetnica. Sabina, enako vprašanje, prvo vprašanje, kultura dialoga. Najlepša hvala za povabilo. Lepo pozdravljene tudi za moje strani, posebej pa pozdravljam kandidatko in oba kandidata za predsednika države. Ja, dejansko ljudje imamo za razlogom en nos, ena usta in dva ušesa. Zakaj? Zaradi tega, da čim manj govorimo in čim več poslušamo. Ampak ni pomembno samo, da poslušamo, moramo tudi slišati. Kaj to pomeni? To pomeni, da ko slišamo, moramo dejansko razmisliti misli in dejansko povzeti zadevo, kaj potrebujemo za rast. Slovenija se je pred leti našla zelo na nizki lestvici, dobila je črno piko, kar se tiče glede sodelovanja med državo in gospodarstvom. V našem podjetju Varis Lendava cel čas poslušamo in premikamo. Ne premikamo samo gotove kopalnice, s katerimi smo vodilni proizvajalec v Evropi, ampak premikamo tudi glavo in naše misli. S tem razlogom smo tudi v času krize ustanovili skupino DASE, katere namen je dejansko opolnomočenje, kar se tiče samih vrednot podjetja,
vključevanje, raznolikost. In ta zadeva nas tudi vsako leto pelje čim više. Tudi ta raznolikost in vključenost me 8. marca kot edino predstavnico Slovenije pač doletela ta čas, da sem bila zaradi glihte raznolikosti in vključenosti povabljena v Elizejsko palačo k predsedniku Macronu. In verjamem, da... Hvala. In verjamem, da dejansko Sloveniji moramo narediti čim več na vključenosti, raznolikosti, na skupnem dialogu in na poslušanju. Kajti le na ta način bomo se dvignili na lestvici konkurenčnosti. Hvala lepa, Sabina. Še veliko bomo govorili o konkurenčnosti. Današnje teme bodo mednarodna konkurenčnost, trajnost, znanje, meritokracija, transparentnost in seveda tudi zdravje in dolgotrajna oskrba. Seveda se zavedamo, kakšno vlogo igra predsednica oziroma predsednik države in ravno tiste teme, ki jih je potrebno spodbujati, verjamem, da bomo nagovorili tudi danes. Po abecednem vrstnem redu jih bom seveda predsedniške kandidate povabila na oder. Gospod Milan Brglez, dobrodošli med nami. Doktor Brglez, vprašanje, ki ga zastavljam vsem, ki pridete, je seveda vprašanje kulture dialoga in sodelovanja. Lepo pozdravljeni najprej. Hvala za povabilo. Zdaj seveda kultura dialoga je nekaj, kar je naloga predsednika, tukaj se absolutno strinjam. Ne toliko po mojem uravnoteževanje, ampak iskanje skupnih točk. Iskanje skupnih točk pomeni grajenje konsenzov okoli nekaterih stvari in tako kot je bilo prej na začetku povedano, ena od tistih zadev, o katerih običajno govorim, je res nek nov družben dogovor, ki ga ob vseh teh krizah, s katerimi se soočamo, pravzaprav potrebujemo. Vključuje socialno-ekološko državo, družbeno odgovorno gospodarstvo in podjetno državo v smislu, da investira v tisto infrastrukturo, ki je prebojna, kjer v bistvu privatni kapital mogoče ne najde še dovolj izzivov. Vse to naj bi ustvarilo nova delovna mesta, poudarek je na nova in takšna, ki prinašajo višjo dodano vrednost. Mislim, da bo vse, ampak seveda, to je dolgoročna zadeva. Predsednik se lahko ukvarja s takimi zadevami, medtem ko se izvršna in zakonodajna oblast ukvarjata z neposrednim reševanjem krize, prispeva najverjetneje k pomiritvi duhov, tako znotraj koalicije kot znotraj celotnega političnega prostora, če seveda zna z sogovorniki biti spoštljiv in na drugi strani iskati stične točke. Jaz sem prepričan, da se pravzaprav v vsakem trenutku da najti stične točke. Politično sem pač to že preizkusil, kako zgleda. Recimo en tak primer, ne vem, 8 uradnih srečanj z predsednikom Madžarskega parlamenta v času, ko sem bil predsednik državnega zbora, ampak so vedno našla točke, seveda gospodarstvo je ena od njih, ampak ob teh so obe narodni skupnosti, ki sta na obeh straneh in se da ob teh, tudi ko so drugače pogledi politični, povsem različno marsikaj narediti. Prepričan sem, da je to možno delati tudi v notranji politiki in da je pač vloga predsednika tle odločilna. Ja. Ampak vse bomo rekli, kaj na to temo. Sodili boste pa po delu, ne po obljubah. Najlepša hvala. Izvolite, prosim, lahko sem ali tam, kamor želite. In seveda vabim doktor Anžeta Logarja. Vprašanje kulture dialoga, iskanje stičnih točk in seveda gospodarski pogled. Ja, hvala lepa. No, jaz tako izhajam iz kulturniške družine, tako da je kultura dialoga pri meni doma. Mislim, da sem že v svoji pretekli politični praksi dokazal, da znam povezovati. Tudi ta prostor je v bistvu najboljši za to vrstno razpravo. Ne, imamo levo pa desno krilo, s tem, da številne leve vidim na desni, pa številne desne na levi, ali če lahko tako rečem. V vsakem primeru mislim, da je predsedniška funkcija v prihodnem petletnem obdobju ključna. Smo namreč na nekem razpotju, kjer je družbena klima zelo razgreta in samo predsednik republike, ki ima glas vseh državljank in državljanov oziroma večine državljank in državljanov,
je tisto lepilo, ki lahko te silnice, ki lezejo na razen, spravi zopaj skupaj. In to je tudi ključna misija moje kandidature pod motom Sodelujmo za prihodnost. Temu bom posvetil so svojo energijo in tudi ravno zaradi preteklih uspehov na področju iskanja kompromisa verjamem, da tu lahko naredimo korak naprej. Zelo vesel sem, da se gospodarstveniki, v bistvu naši paradni konji, lotite podobnih iniciativ. Jaz si želim predvsem glasnost iz vaše strani za vse tiste ključna vprašanja, ki omogočajo, da gospodarstvo postane in ostane vlečni konj Slovenije. Vi ustvarjate, mi samo razmišljamo, kako morate vi oziroma kako bo vam lažje ustvarjati še dodano vrednost. Tok, hvala. Hvala lepa. In seveda še samo ena možnost, kajti na sredino bomo dali Natašo Pirc-Musar. Dobrodošla, dr. Pirc-Musarjeva. Ja, eno lepo dobro jutro. Hvala lepa za povabilo tudi v mojem imenu. Simbolen sedež na sredini, edina nestrankarska kandidatka, edina, ki prihaja iz gospodarstva, edina ženska. Kultura dialoga, ja, ženske morda malce drugače gledamo na to. Več let sem bila v svetu za odziv na sovražni govor, opazovala, kako politika s svojim neprimernim načinom komuniciranja preko medijev nekulturen dialog širi praktično vse pore družbenega življenja. Zdi se mi, da morajo ravno politiki biti tisti, ki morajo na svoje besede najbolj paziti, ne nazadnje poslušajo nas tudi otroci. Sama še nisem političarka, evo prvič v življenju sem se podala na to pot. Kar se tiče gospodarstva, seveda sem ena od vas, 8 let že delam v gospodarstvu, imam izkušnje iz javnega in iz zasebnega sektorja, torej poznam obe plati, kako je enostavno v javnem sektorju, ker veš, da denar vedno dobiš in da za plače vedno bo, kako naporno je v zasebnem sektorju, ko veš, da moraš na trgu zaslužiti toliko in toliko, da lahko plačaš svoje delavce. Verjemite mi, pred 8 leti, ko sem se podala na to pot, me je bilo strah. Strah ko hudiča. Ampak evo, uspelo mi je in no, nekateri mi pa ta uspeh tudi očitajo, kakšni bolj kulturno, kakšni manj kulturno. Sama bom v svojem dialogu vedno, vedno kulturna. Hvala lepa tudi za te misli. Prva tema, o kateri bomo govorili in ki zagotovo je nekaj, kar gospodarstvo še kako zanima in nam je pomembno, je seveda mednarodna konkurenčnost. Tukaj bi prosila morda kar tebe, Blaž, tvoj pogled na to, če ne bomo dvignili dodane vrednosti, tudi ne bo blaginje za vse, če gospodarstvo ne bo konkurenčno, glede na to, da smo izvozno naravnano gospodarstvo, seveda ne bo novih delovnih mest in sploh ne bo delovnih mest. Prosim, tvoj pogled. Ja, tudi tu sem precej glasen zadnjih nekaj let, ne, in v zadnjem obdobju se spet pojavljajo neki trendi, ki more biti jih ne razumemo, ravno zato, ker se ne pogovarjamo. Ne. Mi smo dejansko majhno odprto gospodarstvo in naš uspeh na mednarodnih trgih je odvisen od naše konkurenčnosti. Če želimo imeti vsi skupaj kolektivno višje plače, potem moramo ustvarjati višjo dodano vrednost. Zato, ker če želimo tekmovati s ceno na trgih, lahko imamo samo nizke plače. Torej moramo tekmovati s kakovostjo. Če pa tekmujemo s kakovostjo, pa se moramo zavedati, da znamka narejena v Sloveniji še nima seveda prepoznavnosti, ne, in sprejetosti v mednarodnem okolju primerljive znamki narejena v Švici, Avstriji ali Nemčiji. Kar pomeni, da naši izdelki morajo biti še kakovostnejši od izdelkov, ki prihajajo od tam. In tu je pa zdaj seveda kokoš ali jajce vprašanje. Kako bomo razvili take izdelke, s katerimi talenti? Se pravi, mi potrebujemo najboljše inženirske kadre, mi potrebujemo najboljše informacijske kadre na tem planetu. In potem se sprašujemo, ali se mi tega zavedamo, da se je paradigma spremenila, da je digitalizacija pospešila nekatere stvari na način, da ne, sploh sami komaj dojemamo. In potem v seveda izobraževalnem sistemu nimamo informatike kot obvezen predmet. Srbija uvaja že umetno inteligenco. Ne. In potem seveda zdaj z zadnjimi spremembami zakonodaje takim talentom povemo, da se naj odselijo v Zagreb ali Beograd. Ker je neto izplačilo pri moji bruto plači v Zagrebu 41% više kot v Sloveniji.
v Zagrebu, ne v Vietnamu. Hvala lepa. Sabina, ti na tem trgu deluješ. Močen trg, na katerega izvažate Nemčijo in seveda tudi ostali trgi. Kako biti konkurenčen, kaj bi potrebovali v države, da bi bili lahko bolj mednarodno konkurenčni? Ja, dejansko Varis je že kar nekaj let tudi ambasador slovenskega gospodarstva, Green Creative Smart, in vesela bi bila, da bi ta ambicija dejansko poganjala tudi celo gospodarstvo, ne samo gospodarstvo, ampak tudi državo. Kaj to pomeni? To pomeni, da ni toliko pomembno, da nekaj treba narediti izjemno, trajnostno, ampak moramo dejansko delati pametno. Zakaj? Zaradi tega, zato da bomo skupaj lahko konkurenčni v mednarodnih vodah. Samo gospodarstvo, ker sama izhajam iz družinskega podjetja in ne vem, če vete, 70% vseh, od vseh podjetij v Sloveniji družinskih podjetij, dejansko hrepenimo po enostavnosti, agilnosti in razumevanju državne uprave. Naj na primer navedem primer, pred par leti smo želeli zgraditi proizvodno halo in smo zato potrebovali 2 leti, da smo sploh dobili gradbeno dovoljenje. Zaradi tega smo zgubili kar nekaj poslov in vemo, kaj to pomeni. Toliko manj zaposlitev, toliko manj prilivo v državni proračun, toliko nižji BDP, da ne bom dejansko naštevala. Tu dejansko v dvorani je kar precej tudi podjetij, ki dejansko vemo, pa vete, kaj pomeni delo. In govorimo o teh podjetjih, ki so dejansko sami podjetja tudi ustanovili, ustvarjali delo, nadaljevali s trdim delom, dali delovna mesta in vsa ta podjetja, vključno z nami, so dejansko temelj naše države. Tako kot je eden tudi izmed kandidatov povedal, dejansko gospodarstvo je motor razvoja države in to se treba zavedati. Gonilna sila smo pa izvozna podjetja. In če država ne bo nekaj na tem področju naredila, mi ne bomo mogli biti konkurenčni. Že sedaj nismo konkurenčni. In bistveno je to, da se moramo zavedati, da ne tekmujemo podjetja na tujih trgih, ampak tekmujejo države. Hvala lepa za to istočnico. Doktor Logar, če smem začeti kar z vami. Potrebujemo torej državo, ki bo dobro vpeta, ki bo imela ugled in seveda, ki bo tudi sosedi znala dobro delovati, pa seveda tudi širše. Kaj boste kot predsednik države naredili za to, da bo gospodarstvo z vidika mednarodne konkurenčnosti lažje? Moramo imeti državo drži, ki ima ugled v svetu, torej ki izpolnjuje zaveze in obljube, ki jih je dala, ki je proaktivna, ki vidi sebe tudi v vlogi igralca, ne pa zgolj nekega opazovalca razmer v svetu in je kot taka vključena v vse ključne mednarodne forume in tudi išče nova tržišča. Država z aktivno diplomacijo lahko odpre marsikatera vrata. Hkrati pa lahko tudi ta kanal komunikacije uporabi za spodbujanje znanstvene in gospodarske diplomacije. Mislim, da je tu veliko prostih ali pa še neizkoriščenih priložnosti in ravno razvoj gospodarstva in njihova inovativnost in na nek način tudi vztrajnost kljub skoraj nemogočim razmeram, v katerih se gospodarstvo v Sloveniji znajde, kaže, da je v gospodarstvu ta zdrava slovenska klena narava, ki kljub vetru, dežju in vsem slabim pogojem še naprej korenine krepi in se razvija. In to moram reči, da tudi sam, ko sem v pretekli vladi obiskoval regije in smo poslušali težave gospodarstva v Sloveniji, sem se držal za glavo in ugotavljal praktično, s koliko težavami se mora nekdo, ki v bistvu dela uslugo državi, ne, če se tako izrazim, ki ustvarja, da lahko država deli, zdraven se pa še sooča z številnimi problemi. Tako da z moje strani zagotovo absolutni razum in podpora gospodarstvu, mislim, da mora iti tu država naproti.
da smo v fazi, ko je napačen korak, ko je oportunitetek strošek napačnega koraka ali pa zamude pri nekem koraku bistveno dražji, kot je bil 10 let nazaj. Zato mora država biti agilna in odzivna na vse te zahteve gospodarstva. Gospodarstvo pa mora biti zelo enostavno glasno, glasnejše. In tu apsolutno podpiram predsednika zbornice brez dlake na jeziku. Mislim, da je to prava politika, ker samo tako se v bistvu politika zdrzne. Z moje strani pa apsolutna podpora akciji. Hvala lepa. Dr. Pirc Musarjeva, poleg aktivne gospodarske diplomacije, zagotovo je nekaj, kar gospodarstvo in vse zelo skrbi varnost. Boste na tem področju kot predsednica države naredila kakšne korake, bi kaj spremenila, bi naredila drugače? Več vidikov varnosti poznamo. Sama zadnje mesece res intenzivno prebiram, seveda najprej obramba, kolektivna obramba, Zveza NATO, ne nazadnje je predsednik oziroma predsednica, vrhovni poveljnik obrambnih sil. Lahko takoj povem svoje stališče, absolutno niti malo ne razmišljam, da bi Slovenija morala izstopiti iz NATO. Ta kolektivna obramba je izjemno pomembna, pa ne samo zato, ker omogoča oziroma daje na voljo, ja, žal, kadar je potrebno, puške, granate, tanke. NATO je seveda mnogo več. NATO se zadnje čase ogromno ukvarja s kibernetsko varnostjo, to je nekaj, kjer sem tudi sama, no, kar precej doma, sem se 10 let ukvarjala z varstvom osebnih podatkov, ki je eden osnovnih elementov vedno, ko govorimo tudi o kibernetski varnosti. In Slovenija je premajhna, ampak ne majhna kot država. Želim vedno govoriti, da je Slovenija velika, da ima veliko srce, veliko potencijala, ampak majhna v segmentu, da za kibernetsko varnost ne bo nikoli zmogla v celoti poskrbeti sama. Seveda pa tu ni samo obramba, kolektivna obramba, varnosti je mnogo več. Zaradi vojne v Ukrajini se vse več pogovarjamo o energetski varnosti, prehranski varnosti. Sama bi pa vedno želela na koncu dodati tudi čisto osnovno človekovo varnost. Človekova varnost je nekaj, kar nam omogoča socialno pravičnost. Če bomo znali v državi zagotoviti človekovo varnost, bo manj kriminala. Kdo lahko zagotovi večjo socialno varnost? Ja, gospodarstvo. Dodana vrednost na zaposlenega, plačevanje davkov podjetij je tisto, kar polni proračun in ja, potrebno je plačevati davke. Zdaj, ali so visoke ali nizki, o tem lahko debatiramo. Ampak to je tisto, kar omogoča razvoj Slovenije in omogoča tudi socialno varnost. Hvala lepa. Doktor Brglez, nov družben dogovor ste omenil. Tudi mednarodna konkurenčnost bo zahtevala ne samo pri nas, tudi širše verjetno drugačen pogled. Kriza prinaša to priložnost. Hkrati pa se kdaj v gospodarstvu bojimo, da nas vleče preveč v populizem in v levo popolnoma nov družben, ne bo res nov, ne nekaj, kar smo že videli. Kaj boste kot predsednik države naredili za to, da bo drugačen diskurs in da ne bomo morda gospodarstvo gledali kot na nekaj, kar je ne bodi ga treba? Ja, tisto, kar je možno v izhodišče postaviti za kakršnokoli že doseganje tega novega družbenega dogovora, je tisto, kar poznamo v vsaki socialni državi, in to je socialni dialog. To je pač tisto izhodišče, na katerem je treba ustrajati, znotraj katerega se je treba dogovarjati o ključnih parametrih, vsaj razmerju delo kapital kot tisto klasično, kot so vedno razumeli. Ampak zdaj so naloge še hujše. Zato sem pregovoril, da je v večjih zadevah hkrati treba govoriti. Po eni strani ni več zgolj dovolj govoriti o socialni državi, zaradi tega, ker, bom rekel, zeleni razvoj, ki se ga pričakuje, to je pravzaprav, dajmo reči, dobra stava, ki jo imamo. Če pohitimo v ta zeleni razvoj, lahko dobimo tudi te primerjalne prednosti, ki jih potrebujemo za konkurenčnost. Pa tega gospodarstvo samo ne bo moglo. Zato sem govoril tudi o podjetni državi, ki mora v to vlagati. Ampak seveda, pa govorim o samem gospodarstvu, tisto, kar se pričakuje, družbena odgovornost, je odgovornost
do družbe in na drugi strani odgovornost do okolja. Da bi išli iz te paradigme, da bi lahko delali zadeve po starem, je praktično nemogoče. Ampak tisti, ki mora tukaj prednjačiti, je pa država. Žal so trendi napačni, vsaj kar se recimo vlaganje v znanost tiče, ali pa ne znamo povezati znanost in obrambo, kar smo včasih znali, vsaj za nekatere stvari, ki so ključnega pomena. Ampak meni je vključenost vseh sestavnih delov družbe, pa ne nujno, zdaj je nujno na prvo mesto postaviti politike kot take, ampak predvsem socialnih partnerjev, ključna pri določenju teh parametrov, ki so pravzaprav pomembni. Na tem je treba ustrajati, to je neka dobra praksa, ki jo poznajo vse države, ki pač spoštujejo ali pa ki izhajajo iz socialne države kot enega od bistvenih elementov. Seveda tudi vladavina prava gre nekako skupaj, oziroma v istem členu imamo socialno in pravno državo. Tako da je to nek okvir, znotraj katerega je možno nekaj narediti. Ampak država bo morala postati tudi bolj podjetna. Kot ste prej rekli, ja, tekmujo države, ne določajo več, ni to zgolj razpršena pomoč državam, ne, ciljno usmerjena je. Ciljno usmerjena v določene tehnologije, v sam preboj, ker če tega preboja ne naredimo med prvimi, bo cena izjemna. Je pa zelo težko v teh razmerah, ko se ukvarjamo kratkoročno z vojnimi razmerami in njenimi posledicami praktično, razmišljati tudi o tem, kar pa bo, dajmo reči, če v teh 5 letih ne naredimo nekega bistvenega preboja glede teh stvari, bo cena zaustajanja celotne družbe in s tem tudi gospodarstva in tudi konkurenčno se bo bistveno zmanjšala. Torej, država bo morala postati podjetna v tem smislu, da dobesedno, ne bom rekel, da izbira zmagovalce, ampak da ustvarja pogoje, da lahko znotraj tega tekmujejo z drugimi. Ampak tisto, kar pa v zameno nekako zahteva, je pa ta družbena odgovornost. Mislim, ta družbena odgovornost mora postati samoumevna. Ali pa je prostovoljna. Je prostovoljna. Ni samoumevna. Ni neki, kar je del neke regulacije. Recimo zdaj v Evropi je postalo samoumevno, če dobiš sredstva v krizi, potem moraš izpolniti določene pogoje potem. To je samoumevni del zadeve. In ta del bomo zagotovo nagovorili. Še preden pa to storimo, bi pa prosila za kratek odgovor. V gospodarstvu vemo, da pomankanje delovne sile, pomankanje zaposlenih in seveda tako, kot je omenil tudi gospod Brodnjak, pomankanje najboljših inženirjev, ki imajo priložnosti druge, je tudi zato, ker pač smo ena najbolj obdavčenih držav, kar se tiče dela v Evropi. Zato moje vprašanje, ali bi se kot predsednik, predsednica zavzeli za uvedbo razvojne kapice, kajti to je že beseda, za katero dostikrat slišimo, da jo niti omenjati več ne smemo. Vaš pogled na to, dr. Brglez? Moj pogled je takšen, oziroma bo takšen, kot bo prišel ven iz socialnega dialoga. Ne bom se postavljal naprej na eno ali drugo mesto. Spodbujanje socialnega dialoga in najti rešitve, ki so tudi inovativne, najmo reči tako, ki so tudi inovativne, če se pogovarjamo o kapicah, kakršnih koli že kapicah, ni nujno, da od neke točke naprej skos, mogoče specifično za določene kategorije. Skratka, če ja, razvoj... Dopuščam možnost razprave o tem, ker ne morem kot predsednik soditi naprej, kaj je najbolj pametna rešitev. Morali bomo pa najti nove modele, inovirati tudi znotraj tega, če se bomo hoteli v neustrezen način prilagoditi, ampak na koncu mora biti pa zadeva družbeno sprejeta. Družbeno sprejeta je pa tista stvar, ki je plod socialnega dialoga. Hvala lepa, dr. Pirc-Musarjeva. Menim, da naloga predsednice vendarle je, da opozori tudi na tisto, kar manjka v slovenskem gospodarstvu za ta preboj. Gospod Brodnjak je zelo lepo povedal, kako nam inženiri bežijo in kako višjo plačo na enak bruto predvidevam, a ne imajo v Srbiji in na Hrvaškem. Socialna kapica, razvojna kapica, to je nekaj, na kar gospodarstvo zelo dolgo opozarja. Ne nazadnje, ja, razumem vzajemnost, vsi moramo plačevati v pokojninsko blagajno, v zdravstveno blagajno, ampak kar se pokojnin tiče, je pri tistih, ki imajo visoke plače,
ta del, ki ga plačujemo v pokojninsko blagajno, tako zelo visok, da ga za časa svojega življenja, ko greš v penzijo, ne moreš nikoli nazaj dobiti. Sej, ne, pa vsi razumemo vzajemnost. Ampak ravno pri tem bi se dalo omogočiti najboljšemu, najkakovostnejšemu kadru, da se jim na ta način neto izplen na plači toliko poveča, da bodo želeli ostati v Sloveniji, oziroma, če mene vprašate, prihodnost Slovenije bi morala biti ne samo, da naši ostanejo tukaj, ampak da tudi tuje strokovnjake dobimo sem. Mi smo že v fazi, ko je Slovenija samo tranzitna država za kadre iz Zahodnega Balkana, če želite. Pa če pogledamo samo zdravstvo, javni sektor, ampak vse medicinske sestre, strežnice, tudi zdravniki Slovenijo enostavno preskočijo. Kot predsednica se bom zagotovo zauzemala tudi za neke vrste pozitivno migracijsko politiko. Slovenija za razvoj ne bo in nima dovolj svojega kadra. To je tisto, kar pa jaz mislim, da ja, socialni dialog seveda, saj se je potrebno pogovarjati, ampak kot predsednica pa, bi pa vendarle upozorila, da Slovenija potrebuje kakovostno delovno silo in jasno je, kako jo lahko zadržiš in kako jo lahko pridobiš. Morda samo še en podatek, pred nekaj dnevi sem prebirala statistične podatke, zgrozila sem se, ko sem videla, kako se je zmanjšalo število prebivalcev na Hrvaškem. Ne vem, če poznate ta podatek. Popis leta 2011 in popis leta 2021 na Hrvaškem je 400 tisoč manj prebivalcev. O Bosni raje ne bomo govorili in Hercegovini. Tam je odliv mladih katastrofalno visok. In Slovenija si tega preprosto ne bi smela privoščiti. Hvala lepa. Doktor Logar, ne samo, da je potrebno privabiti in seveda zadržati svoje talente, potrebno je tudi enako narediti s podjetji. Pogosto je razlog, zakaj odhajajo, tudi to, da so previsoko obdavčeni prejemki, ljudje dobijo premalo, zato je še toliko težje jih pridobiti. Vaš pogled na to, kako vidite in kaj boste kot predsednik storili? Ja, se zato sem prej govoril o oportunitetnih stroških, ki so danes bistveno višji, ukolikor pravočasno in pravilno ne ukrepamo. Pa samo še komentar na izvajanje predgovornika v zvezi s tem, da država tista, ki mora odločiti oziroma določiti zmagovalce. Ne, podjetje so zmagovalci. Država mora oblikovati samo pogoje, da zmagovalci lahko uspevajo. To je edina naloga države. Ni država tista, ki odloča. Država je tista, ki ustvari ugodne pogoje in zaradi tega, ker zaradi ugodnih pogojev gospodarstva uspeva, država potem tudi dobi povrnen strošek v obliki davkov, ki jih potem nameni za socialno državo. Podjetniki ste jasni, razvojna kapica ni vprašanje da ali pa ne, ampak je vprašanje kdaj, čim prej. Prej, ko bo, manjši bodo oportunitetni stroški. Mi se lahko slepimo, da tega ne potrebujemo ali pa zaidemo v dialog ideologiji v politiki, ampak posledica tega bo, da bo Slovenija izropana kadrov in onemogočena, da kogarkoli pelje v Slovenijo. Mi za vsakega študenta, ne vem, intelektualca, nekoga, ki lahko prispeva v gospodarstvu, preko javnega šolstva damo na 100 tisoč evrov. Pride nekdo iz Amerike, ga vzame, niti ni nujno, da odide v drugo državo, lahko iz Slovenije dela za IT firmo v Ameriki in je izgubljen za Slovenijo. Pa mi povejte, a je to manjši ali večji oportunitetni strošek za razvoj Slovenije od uskladitve politike glede razvojne kapice? Jaz mislim, da je to bistveno dražje in dolgoročno bistveno slabše, kot če se tu gre naproti gospodarstvu. Hvala lepa za mnenje. Dr. Brglez, želeli ste komentar? Ja, na dveh točkah. Eno, kar se tiče odhajanja kadrov. Tisto, kar sem v svoji praksi tudi videl in ponekod je pravzaprav to možno in bi bilo treba preusmeriti stvari iz odhajanja možganov ali pa odteka v neko kroženje. Zato je potrebno ustvariti pogoje. Ampak zdaj ustvariti pogoje za karkoli tazga ne pomeni nujno, da so, dajmo reči, da so razlogi za odhod zgolj dohodkovne narave. Številni drugi so tudi lahko. Tako da je treba to malo širšo sliko gledati, ampak jaz sem recimo tak primer, ki me je zelo navdušil, je bil recimo Kemijski inštitut.
tam sem nekako videl, da je v bistvu instrumentarij, ki ga imajo, tako dober, da prihajajo seveda tudi tuji znanstveniki. Za nekaj časa sem. In praktično vsak naš, ki je doktoriral pri nas, je bil v tujini. To kroženje je nekaj, kar je pravzaprav mora biti samoumevno. V bistvu, prej ste omenjali tudi skozi digitalno, je to še toliko bolj. Prej sem bil pa malo narobe razumljen, oziroma namenoma najverjetneje narobe razumljen. Ne pravim, da se izbira točno posamezna podjetja. Izbira tisto tehnologijo, ki ustreza razvoju, ki ga moramo imeti pred sabo. Mora biti razogličen, mora biti zelen, tukaj ni alternative. Če v tem ne bomo prvi, v zelenem ne bomo prvi, potem bo strošek, družben strošek, ne pravim samo za podjetje, družben strošek bo takšen, da si ga najverjetneje ne bomo mogli privoščiti in samo na drugačen način ukvarjali z vprašanjem preživetja, ki se lahko tako ali drugače zaustri, lahko se vam zaustri zaradi vojnih razmer, lahko se pa zaustri zaradi nedelovanja na področju podnebja. In tukaj, na te prebojne zadeve bi morala država investirati, seveda skupaj z gospodarstvom, potem pa seveda lahko od tam naprej pa prihaja v bistvu vprašanje, kako se da pa s tem zaslužiti, kako se da. Ne, to je pa že vprašanje podjetništva potem naprej. Ne pa, ampak počasih, v nekaterih krizah, pa ja, to je realizem mednarodnih odnosov. Države dobesedno izbirajo, katero podjetje je. Tam smo v mednarodnih odnosih. Trajnost je tisto, o čemer gospodarstvo veliko govori, veliko živi in razmišlja in seveda tudi prej smo govorili o družbeni odgovornosti, ki je del tega, kar vsak dober poslovni lider, poslovna liderka upošteva. Tukaj bi želela morda najprej pogled dr. Pirc-Musarjeva, dr. Brglez je že povedal, da je potrebno iti v zeleno. Pogosto o tem govorimo, ampak kot država, če pogledamo, kakšen delež imamo, recimo zelene energetike, pa nismo najbolj uspešni. Ja, predvsem energetika. Nam ni ravno neka močna točka. Ne vem, če ste prebrali danes jutraj v EU Observerju izjemno pomembna novica. Evropska unija se je dogovorila, da bo šla v skupno nabavo energentov, kar pomeni, da si želi, da države članice ne bodo solirale znotraj tega in si želi, da bi bila ta evropska solidarnost tudi na tem področju izrazito poudarjena. Sem bila res vesela, no, da so se tako odločili. Kar se tiče trajnosti in zelenega, vsi se zavedamo, da nam planet pred našimi očmi razpada, a mi dovolite samo eno stvar, ki sem jo pred kratkim prebrala, a ste že kdaj slišali za permafrost? Permafrost je trajno ledena zemlja. V Sibiriji so začeli analizirati, da se ta iz leta v leto hitreje tali, prej je bilo normalno, da 3 metre, 3 do 4 metre pač se stali, zmrzne nazaj, odvisno na letni čas, zdaj ta globina že 6 do 9 metrov, tam se je začel sproščati v velikih količinah metan. Kmetje v tistem predelu nimajo krav za živino, ampak imajo jelene. In kar nankrat je en kmet v dveh dneh zgubil 2500 glav jelenov živine njegove. Ni jim bilo jasno, kaj se je zgodilo. Potem so znanstveniki prišli tja in veste, kaj so ugotovili? Da se je iz permafrosta zbudil 12 tisoč let star antraks, ki je pomoril vse te živali. Jaz sem ta članek po noči prebirala dolg v New York Timesu, 3 ure, kaj vse so ugotovili tam. Potegnili so ven eno žuželko staro 25 tisoč let, ki so jo obudili k življenju. Hočejo zdaj raziskovati DNK mamutov. Lahko, ne? Slovenci in predsednica Slovenije, kaj naredimo, da se stvari spremenijo? Skratka, takšne zgodbe mi dajo misliti. Kot predsednica države bi si želela biti ambasador, zelen ambasador. Če mi uspe, bom zagotovo imela svetovalko oziroma svetovalca za podnebne spremembe in ekosisteme.
Znotraj ekosistemov je zelo pomembna samooskrba, ekokmetijstvo. To so stvari, ki jih je treba poudarjati. Največ na tem tudi dela Evropa, je pa tako imenovana podnebna neutralnost. Želim biti ambasador te podnebne neutralnosti. Kaj to pomeni? Toliko škodljivih izpustov, kolikor jih izpustimo v zrak, toliko jih moramo znati neutralizirati. Ni poti nazaj. Gospodarski razvoj je tukaj. Mi ne moramo vseh izpustov preprečiti. To je nemogoče in tega se Evropska unija zelo zaveda. Skratka, na teh agendah nedvomno želim delati. To je to pomembna tema. Da. Doktor Logar, vaš pogled, trajnost, ESG, nekaj, kar gospodarstvo živi, ga bo živela tudi država? Zagotovo je tudi priložnost in izziv in obdobje, ko smo soočeni z krizo v svetu in z krizo poslovnega modela, predvsem pa energetskega modela, je v bistvu zadnji čas za ta korenit korak in prekorenitev. Zato je tudi vprašanje zelene preobrazbe eno od štirih ključnih tematskih področij moje kandidature, ki jo pa nameravam nasloviti tudi v okviru konvencije o prihodnosti Slovenije, ki jo nameravam sklicati takoj po zaprisegi z namenom, da na različnih formatih v roku 2 let pripravimo akcijski načrt za vse te izzive, ki so pred nami. In zelena preobrazba je nuja. Mislim, da se podjetja zato, da se tega zavedajo. To lahko pogledamo po poenostavitvah njihovih poslovanj, kako zapuščajo papirno poslovanje, prehajajo na digitalno, zato potrebujejo več IT strokovnjakov, zato potrebujejo kapico, ne, razvojno kapico in tako naprej. In tudi v energetskem sektorju, predvsem pa v administraciji, se morajo zadeve spremeniti. Če govoriš o zeleni preobrazbi, kako je to zelo pomembno, potem pa posameznik ne more postaviti vetrne elektrarne, zato ker pač upravna enota najde celo množico razlogov, zakaj ne. Potem je jasno, da te zelene preobrazbe ne bo in da so to samo prazna besedičenja. Če spodbujaš sončne panele, pa ne omogočiš, da omrežje sprejme v ulici več kot 13,4 megavatov priključkov, potem pač tudi govoriš v prazno. Mislim, da je treba tu en velik reset v mentaliteti znotraj administracije, da gre naproti razvojnim modelom, ker jaz zelo zaupam in verjamem v to, da podjetniki gredo sami v isti model, ker tudi vidijo, da v svetu se to spreminja. In tu imamo mi še naslednjo priložnost, za katero mislim, da mora politika tudi strniti cilje, to je drugi blok jedrske elektrarne Krško, zato da bomo preskrbljeni z ustrezno količino energije, sodobno in dolgoročnim virom energije, ki je bolj zelen od plinske ali pa premogovne ali pa kjerkoli druge. Hvala lepa za vaš pogled. Doktor Brglez, trajnost je nekaj, kar ste že naslovili. Morda še kaj boste vi kot predsednik naredili za to? Seveda bi tudi trajnost je ena od ključnih zadev, zakaj ta novi družbeni dogovor potrebujemo in naenkrat vpliva na vse. Ampak moramo se pa nekaterih stvari pa le zavedati. Recimo prej je bil omenjen primer permafrosta. Ne? To mene spominja na to, da ukvarjanje z živinorejo ali ne živinorejo sploh ni več vprašanje. Tuk metana se izloča in to konstantno, da nam nič ne pomaga, če spremenimo tudi način prehranevanja. Tako daleč smo že zavozili, to je problem tega podnebja. In tudi zavedanja tega, da se je poskušalo nek politični dogovor pred 20 leti, ki je obstajala neka politična volja, z lobiranjem, z zanikanjem znanosti, pravzaprav tako ali drugače izpodbijati. To so bili pa interesi zadaj. In zavedanje tega, vsega tega, kako kompleksna je ta stvar, je nekaj, kar jaz mislim, da je prav, ampak krati pa v Evropi igramo, in mi smo del Evrope, igramo igro, kjer skušamo druge na lep ali pa malo manj lep način pripraviti do tega, da se bodo na isti način obnašali. Ker če se ne bodo, ta naša stava na zeleno ne bo rešila planeta. In zdaj, v pogojih vojne je to veliko težje kot v mirnih pogojih. Že takrat je bil velik problem, ali pa se je izgledalo, recimo smo razglasili, dajmo reči, podnebno izredno stanje, zaradi tega, da smo lahko vsaj v parlamentu nekatere zadeve obravnavali malo hitreje, po malo hitrejšem postopku, vsaj vsebinsko, ampak to so simbolne stvari, ki ne spreminjajo narave stvari. In to je, da smo v velikem, velikem zaostanku in da moramo delati ogromne korake
In zato pravim, da mora tukaj postati država tista, ki je nekako gonilo, saj pri infrastrukturi za to, da bomo to lahko naredili. Infrastruktura seveda vključuje tudi električno mrežje, normalno. Ampak hkrati moramo imeti pa tudi neko osnovno družbeno zavedanje, da res gremo v ta drugi blok jedrske. In zakaj to počnemo? Da bomo najverjetneje z vodikom na koncu končali. Ne s čem drugim. In tukaj so, izbir ni neskončno veliko, ampak ogromno je pa treba pravzaprav vso to infrastrukturo vlagati. Dobro je, da je Evropa postala bolj solidarna med zadnjo pandemično krizo zlasti. Pred tem ni bila. Pred tem se je vsaka kriza izkoriščala, da je igral drug proti drugemu. In se na bazi konkurenčnosti znotraj, na mesto solidarnosti znotraj, zato da bomo konkurenčni vsi skupaj navzven, se na tem gradilo. In te premike, če hočemo kaj narediti, je treba razumeti in v bistvu mislim, da tudi bom ti rekel na koncu morajo to razumeti tudi socialni partneri, če hočete, mora razumeti država, mora razumeti znanost, mora razumeti celoten spekter, ki ga pravzaprav imamo in moramo priti v situacijo, in to pa tudi zagovarjam, da bo vsakdo od nas lahko družbi vrnil tisto, kar je družba van dala. Mogoče zveni liberalno, ampak mislim, da ni še teh pogojev, da bi lahko dejansko vrnil, da bi imel možnost, priložnost vrniti družbi tisto, kar je vate nekako vložila in seveda tekom celotnega življenjskega obdobja na razne načine, ni nujno za fizično prisotnostjo tle, vsekakor pa za prisotnostjo. Hvala lepa. Obračam se seveda gospodarstvu. Sabina, vaš pogled na trajnost, vi se zagotovo to zavedate in gospodarstvo seveda to more živeti, ne nazadnje, tudi zaradi financiranja in vseh ostalih stvari. Ja, dejansko ena od naših vrednot je tudi odgovornost. Ampak odgovornost ne pomeni samo odgovornost do zaposlenih procesov, ampak tudi do okolja, se pravi tudi do lokalne skupnosti. Najprej bi mogoče samo komentar, da mislim, da vsi, ki izhajamo iz podjetij, pa smo podjetniki, se zelo dobro zavedamo, kaj pomeni družbena odgovornost. In mislim, da je zelo malo uspešnih podjetij takih, ki ne vlagajo nazaj v, ki niso družbeno odgovorna in ki ne vlagajo nazaj v lokalno okolje. Glede na to, da pač izhajam iz gradbeništva in gradbeništvo glih naj ne bi bilo trajnostno in okolju prijazno, mi delamo res ogromno na tem, tudi cel čas gledamo naprej, se ne oziramo nazaj, smo mogoče korak pred konkurenco in mi smo se glede na krizo že pred leti pripravljali, kot da smo vedeli na to in dejansko lahko za ponosom povem, da mi smo samooskrbovani in kompletno električno energijo, ki jo dejansko porabimo, jo tudi sami proizvedemo. Smo tudi izumili, smo inovatori, kar se tiče glede gradbeništva, smo izumili tako imenovani zeleni beton. Mogoče se malo čudno sliši, ampak glede same recepture dejansko je okolju prijazen material, je okolju prijazen beton in glih zaradi te recepture smo tudi tako uspešni v Nemčiji. V Nemčiji dejansko mi gotovih kopalnic ne moremo prodati, če ne dosegamo visokim standardom, kar se tiče glede trajnosti. V Sloveniji so določeni projekti, ne pa vsi. Se pravi, vsi materiali, ki so vgrajeni v naše kopalnice in se prodajo na nemški trg, morajo imeti vzadaj ustrezne certifikate. Mi dejansko cel čas delamo tudi na trajnosti, smo se tudi pogovarjali, kaj narediti glede energetske krize, kar se tiče glede plina. Sicer hvala Bogu spadamo med tista podjetja, ko proizvodnja ni vezana toliko na plin, ampak normalno stroški bodo višji in posledično s tem tudi cene naših kopalnic. In dejansko, glede na to, da izhajamo iz Lendave, dobro vemo, da je Pomurje zelo bogato za geotermalno vodo, da imamo tudi tam je bila nafta, imamo plin in dejansko tam je ogromno plina in geotermalne vode. In ko smo to omenili, ali lahko kaj naredimo, kar se tega tiče,
sem dobila neuradno informacijo, da v Lendavi je toliko plina, da dejansko bi lahko se kompletna industrijska cona in še cela Lendava ogrevala samo na podlagi tistega plina. Ampak ni možno to izvesti. Se pravi, še enkrat poudarjam, gospodarstvo ne more rasti, ne more biti konkurenčno in se ne more razvijati brez pomoči države. In tu je dejansko nujno potrebno, kot je bilo že poudarjeno, da država posluša gospodarstvo in da sledi gospodarstvu. In tukaj verjetno, Sabina, ne gre za pomoč, pač pa gre za vzpostavljanje infrastrukture, ki gospodarstvo omogoča dejansko delovanje. Dejansko je vse povezano, tako finančno kot debirokratizacije, razbremenitev stroškov dela, govorim v širokem pomenu. Ne? Hvala lepa. Gospod Brodnjak, trajnost, bankirji se še kako dobro zavedate, to je ena ključnih stvari verjetno, ki je zdaj v ospredju. Kljub vsej krizi je to tudi priložnost, vaš pogled na zeleno preobrazbo. Zelena preobrazba ni samo ekološka preobrazba, to jaz ves čas govorim. Ekološka je higienik. Ne? Preberimo, prosim, kdo še ni, delo Davida Attenborougha, Življenje na našem planetu, Life on our planet. To je ena in edina vse zveličavna Biblija na tem planetu. Preberite si, prosim, to delo in boste razumeli, kakšni procesi se odvijajo in kako je tehnologija napredovala za tehnološki preboj na zeleni način. Zdaj pa samo vprašanje iskrene volje, ali se gremo greenwashinga. Kdaj smo v Sloveniji zgradili zadnji veliki energetski objekt? Spomnite, 2007. Hidroelektrarna Brežice, mi smo financirali, oziroma 2000, kasneje malo par let, ampak 8 let nazaj, 8 let nazaj nekaj tajega. Hidroelektrarna Brežice, mi smo financirali. Čakamo z vsemi štirimi pripravljenosti, da bi financirali velike energetske objekte. Ne? Zakaj ne moremo hidroelektrarne Mokrice začeti graditi? Pa ima kdo odgovor? Zakaj? Zakaj minister ocenjuje, da bo odločitev o morebitni gradnji drugega bloka sprejeta v zadnjem letu tega mandata, pa še to morda seveda preko referenduma? A vi ocenjujete, da bodo Slovenci na referendumu potrdili izgradnjo drugega bloka jedrske elektrarne, če boste jih to vprašali? Na kak način jih boste vprašali, pa katera civilna inicijativa se bo takrat pojavila? Da ne zgradimo ene veternice, ker samo naše ptice se niso sposobne izogniti elisam. Če greste severozahodno, če potujete med Dunajem in Prago, pa enih 500. Ne? Avstrijske ptice so bolj pismene, očitno. Ne? Mislim, od besed dejanjem je treba. Ne? Eno je lepo rečiti, drugo pa izvesti. Slovenija ima zelo preprost miks proizvodnje električne energije, tretjino termo, tretjino malo manj nuklear, ne? Ostalo pa hidro. Ne? Solar, super, samo je vezana posoda z omrežjem. Ne? Če tega ne bo, tači solarja ne bo. Nehajmo lepo rečiti in začnimo graditi. In nehajmo spraševati narod, ker narod seveda bo vedno zaveden strani neke peščice, ne, podnebnih vernikov, ki bodo seveda dosegli, da se bodo ljudje odločili neko smer, ki je lahko smer socialnega dialoga, se strinjam. Ampak se upričujem, ta socialni dialog, ki je bil na zadnje izveden, je prevedel do tega, da je vlada gladko ignorirala mnenje gospodarstva in dala zakon o dohodnini naprej. To ni socialni dialog, to je preglasovanje. Ne? V teh dneh je pač mesec močno svetil, ne, prenesenem in dobesednem pomenu, pa smo malo slabše spali, ne, ampak to ni zame, to zame ni ravnovesje. To zame ni sorazmerno. Ne. In zdaj, če se pogovarjamo o tem, kje smo danes, ne, ja se strinjam absolutno. Hitro se moramo premikati in graditi energetske objekte, če ne bomo energetsko samo oskrni. Smo v sredi tretje svetovne vojne. Kdo se tega ne zaveda, mogoče živi v eni iluzijah. Ne? Smo sredi tretje svetovne vojne, ki traja sicer že dlje časa in ima svoje trgovinske, ne, komponente, kibernetske komponente, ne, energetske komponente in prehrambene komponente. Še ena taka religiozna, ne, stvar je so ugotovitve znanosti pri seveda proizvodnji hrane. Ne, Evropa spet gre v svoji papeškosti preko greenwashing ambicij v smer popolne prepovedi fitofarmacevtskih sredstev, boste videli, koliko slovenskih jabolk boste imeli čez 10 let, če se seveda to uresniči. Treba je najti spet dogovor in sorazmerne ukrepe. Ne? Zato, ker bomo uvažali odkot in na kak način trajnostno predelano hrano. Ne? Treba se o tem res pogovarjati na podlagi argumentov, ne samo visokoletečih besed. In od teh visokoletečih besed je treba priti po vsaj do majhnih korakov konkretnih dejanj. Velik energetski objekt,
Če bomo mi naročili drugi blok čez 10 let, bomo 98 vrsti in bo zgrajen čez 70 let. Odločitev bi morala biti sprejeta včeraj in jutri bi morala zakopati. Hvala lepa. Hvala lepa. Zdaj gremo malce v virtualni svet. Vem, da so z nami prenekateri, malce jih bomo, upam, videli in seveda vprašam, vsi so se skrili. Vida, vem, da je bil pogovor verjetno tudi pri vas zanimiv. Kakšno vprašanje, ki bi ga želela podati? Ja, še lepo pozdravljena. Velika skupina na Zoomu, ampak predvsem smo poslušali, bi pa vseeno izpostavila eno vprašanje, glede na to, da smo Ameriška gospodarska zbornica in velik pomen pripisujemo aktivni gospodarski diplomaciji. Katero državo bojo predsedniški kandidati kot prvo obiskali, če bodo predsedniki oziroma predsednica in zakaj? Torej, če smem s tem vprašanjem, začnemo tokrat pri dr. Brglezu. Katera država in zakaj? Ja, to sem že večkrat povedal. Hrvaška, zaradi tega, da lahko nadaljujemo proces Brdo pri Juni. To je pač osnovni moment tega obiska in hkrati tudi poudarek na sosedah, ki si jih ne moreš izbirati in s katerimi moraš delati. Hvala lepa. Dr. Pirc-Musareva. Prvi obisk bo zagotovo odvisen od trenutne situacije, zagotovo ena od držav članic Severnoatlantskega zavezništva, ampak če me danes vprašate, če bi danes že bila predsednica, kam bi šla, zagotovo Nemčija, ki je slovenski največji trgovinski partner, gospodarski partner in prva pot v Berlin. Dr. Logar. Prva pot v Berlin, ključna partnerica in glede na to, da je bil predsednik vlade že v Parizu, bi dopolnil to z obiskom Berlina. Hvala lepa. Tema, ki gospodarstvo še kako zanima in tudi Amchem Slovenija ima močno komisijo za zdravstvo in kakovost bivanja, pa so nas dolgo spraševali, zakaj se gospodarstvo ukvarja z zdravstvom. Mislim, da je odgovor na dlani, vemo, kakšen odstotek BDP-ja gre za zdravstvo. Evropa si seveda želi, da se ta odstotek še poveča. Tudi mi se strinjamo, ampak kjer pa imamo morda izziv, pa je vprašanje učinkovitosti in seveda postavljanja človeka, pa naj si bo to pacient ali pa zdravnik, zdravniški brat, sestra v središče. Vaš pogled, se boste ukvarjali, dr. Logar, zdravstvom kot predsednik, se vam zdi to tema, ki jo je potrebno res zelo nagovoriti? Zdravniški tehnik. A tehnik, ja, aha, hvala za tole. Drugače je zdravstvo rak rana, ko sem sedel z zbornic, predsednico zbornice zdravstvenih tehnikov in babiče nege, je zelo enostavno povedala, da se je pogovarjala že z 10 ministri in čaka 11. Z drugimi besedami, ni bilo junaka, ki bi uspel problem rešiti, je pa 5 po 12 za rešitev tega problema. V samem zdravstvu je toliko anomalij, da bi človek moral res se usest in s prvim dnem začeti korenito spreminjati sistem. Je to vloga predsednika? To ni vloga predsednika, to je vloga ministra za zdravje in predsednika vlade. Lahko rečem, se upravičujem, da imamo tokrat tako močno koalicijo s takšno večino v državnem zboru in da je predsednik vlade jasno večkrat izrekel, da ima minister za zdravje absolutno podporo predsednika vlade, da moramo vsi pričakovati od ministra za zdravje, da to reformo naredi. S takšno politično težo, s takšno podporo ni izgovorov za to, da se spremeni sistem in da gre predvsem za to, da denar sledi pacientu, torej, da je pacient dobi storitev, ki mu jo država mora zagotavljati in brez nepotrebne ideologije, ki jo vsakič, ko se začnemo pogovarjati o reformu zdravstva, poslušamo v slovenskem političnem prostoru. Sam pa bi tu zagotovo dal še dodatno podporo ministru zdravja in tudi predsedniku vlade, da izpelje to reformo. Hvala lepa. Javno zdravstvo, državno zdravstvo, pogosto mešamo pojma. Verjetno na koncu koncev je pacientu, ko ima to potrebo vseeno, ali je pri zdravniku koncesionarju, ali je v državni ustanovi, vaš pogled na zdravstvo, dr. Pirc-Musareva. Naloga predsednice Republike Slovenije je zagotovo poenotiti stališča politike,
na strateških projektih. Zdravstvo je zagotovo ena teh tem, ki bi si je želela lotiti. To, kar kot državljanka Republike Slovenije zadnje čase, zadnja leta opažam, da vsakič, ko se zamenja vlada, mi strateške projekte začnemo delati z nulte točke. Zdravstvo, pokojninska reforma, to niso teme, ki jih lahko narediš v mandatu ene vlade. Mandat predsednice republike je 5 let, kar pomeni, da če uspem, bom zagotovo delala pod najmanj 2 vladama. V Sloveniji še ni bilo vlade v 30 letih, ki bi imela 2 mandata. Bila je ena sama, ki je zdržala cel mandat. In vsakič, ko se vlada zamenja, zamenjamo ne samo ministre in državne sekretarje, kar je normalno, ampak menjamo po strankarski izkaznici tudi na nižjih nivojih. Leto do leto in pol prostega teka na vsakem ministrstvu zaradi tega, ker se novo zaposleni javni uslužbenci seznanjajo s tematiko. In mi zaradi tega zaostajamo, to je fakt. Zdaj javno ali zasebno zdravstvo, bom kratka še tukaj. Absolutno javno zdravstvo, tu ni dileme. Mi si ne moremo privoščiti biti, se upravičujem, Združene države Amerike, kjer je zdravstveni sistem res tak, da najrevnejši zdravstvenih storitev ne morejo koristiti. Se pa premalo zavedamo ali pa premalo o tem govorimo, da so koncesionarji del javne zdravstvene mreže. To je javna zdravstvena mreža in lahko bistveno pripomorejo k zmanjšanju čakalnih vrst. Ne vem, če poznate podatke, ful obožujem statistiko, no se upravičujem, ker vam danes strelam kakšne številke. V Sloveniji je 150 tisoč ljudi brez družinskega zdravnika. Več kot 200 tisoč žensk brez ginekologa. 500 tisoč ljudi brez izbranega zobozdravnika. To niso stvari, ki so se zgodile čez noč. Naj me kokla brcne, da to že vse te vlade zadnjih 20 let ne vedo. Seveda vedo. In potem minister ponosno pride na tiskovno konferenco po 100 dnevih miru in reče, prečesali bomo čakalne sezname in ja, smo jih ugotovili, smo, da je tam toliko in toliko umrlih. Ja, gospod minister, to NIJZ dela vsake pol leta. To ni novica dneva. Te seznami se vedno čistijo. Ne. Skratka, ja, zdravstvena reforma, razprave v palači, poslušati, kaj govorijo različni deležniki. Večkrat sem že rekla, da je gospod Pahor imel lep nastavek tega, izjemno pomembne teme je odpiral predsedniški palači. Sama sem sodelovala na eni od njih o sovražnem govoru, vem, da je imel eno o pokrajinah, o volivnem sistemu, ampak gospod Pahor naredi izvrsten prvi korak, na drugega pa pozabi. Drugi korak pa je, ali smo se poslušali, smo se slišali, kje se lahko poenotimo in kaj bomo naredili za to, da to, o čemer smo govorili, ne bo več tako grozno slabo, kot je. In jaz, verjemite mi, ne bom ostala na prvem koraku, korak 2, korak 3 in še korak 4, če je treba. Doktor Brglez, vloga predsednika je, da odpira teme tudi temo zdravstva? Seveda. In tisto, kar je brez ideoloških premisij pokazala pandemija, je, da je javno zdravstvo, ja, javno dobro. Kjerkoli je obstajalo, tam so bili sposobnost reagiranja države kot take precej boljša. Ampak, ko govorim o tem, govorim seveda o javni zdravstveni mreži. To je še možno pravzaprav braniti in seveda sestavni del tega so poleg javnih zavodov tudi koncesionarji. Privatno zdravstvo je lahko kvečje neko dopolnilo. Ampak to je možno, bom rekel, znotraj zdravstva. Zopet znotraj zobozdravstva je to že utopija, da je to pravzaprav možno narediti, podatki govorijo ravno o tem. Ampak hkrati nas je pandemija naučila še kakšno stvar, o kateri se bo tu treba pogovoriti in v bistvu mogoče res drugače zastaviti stvari. Skrbstvo. Kaj se je zgodilo med pandemijo v celi verigi skrbstva, še zlasti pa z predolgotrajnoj oskrbi? Velik del Evrope je naenkrat so skrbniki izginali iz domov, ker so bili v lockdownu v svoji državi. To so imeli marsikje problem. Ampak tudi mi smo imeli pravzaprav problem in smo se začeli šele prvič zavedati, formalnega, torej tisto, ki so v sektorju, ne, in neformalnega skrbstva, ki
ki večinsko pade na ženske. Neplačano delo, ogromno neplačanega dela. Brez tega ni ne države, ne gospodarstva, ne družbe. O tem se moramo tudi pogovoriti. To so res dolgo, mislim, reevalvacija tega področja, ki pada seveda delno tudi v zdravstvo, ker ga ne smemo reducirati dolgotrajne oskrbe zgolj na zdravstvo, ker je na srečo je naš formalni sistem kombinacija enega in drugega. In tukaj imamo primerjalno prednost z nekaterimi drugimi, kjer zadevo reducirajo zgolj na zdravstven fenomen. Morda samo podatek. Govorili ste o tem, kako vse pada na domačo oskrbo, kar 80% oskrbe onemoglih v Evropi je na bližnjih. Seveda pa se moramo zavedati, da nimamo veliko časa, kajti 2030 bo Slovenija peta najstarejša država na svetu. Torej, kaj konkretno boste naredili za dolgotrajno oskrbo, kako boste poskušali pomagati tudi izvršni oblasti, da se bo začela vrteti hitreje? Tukaj se bo morala vrteti hitreje. Tudi če referendum glede tega vprašanja dobi, je, bom rekel, ta premor, ki si ga je kupila za to, da bi lahko uskladila podzakonske akte na način, da bo zadeva sploh izvršljiva strani ali pa, ja, da bo znosnejša tako strani oskrbovalcem kot tistih, ki oskrbo nudijo na eni strani in na drugi strani, da v tem času zagotovi dodaten vir financiranja za dolgotrajno oskrbo. Ne morejo te zadeve pasti na isto blagajno in širiti krog. Dobro je, da tokrat vsaj govorimo tudi o možnostih oskrbe na domu oziroma skupnostne oskrbe, ampak zato potrebuješ javne storitve, ki to omogočajo. Tisto, kar mora predsednik narediti in kar bo moral narediti, neodvisno, na tej točki pa res izvajati pritisk. Ker tudi ta prekinitev, isto kot takojšnja uveljavitev, ne bi bila dobra. Ampak če bo ta prekinitev zaradi vojne in ostalih stvari, ki se gomilajo hkrati v reševanju krize, predolga, potem uveljavitve tega zakona, ki ga je nujno treba popraviti, ne bo. Mora priti do njegove uveljavitve in moramo zagotoviti dodatni zdravstveni vir. Takrat, ko smo bili, mislim, ker to je 20-letna zgodba, da smo si zelo na jasnem. V našem mandatu, torej v našem, govorim o mandatu, ko sem bil predsednik državnega zbora, smo videli možnost ukinitve dodatnega zdravstvenega zavarovanja za to, da bi z novim virom financiranja prav posebej namenjenem dolgotrajni oskrbi imeli tukaj poleg proračunskih virov tudi ta. Ampak to je bila ena od rešitev, ki je bila tako imela. Je bil gospodarstvo tukaj drug pogled. Doktor Logar, boste se zagovarjali dolgotrajno oskrbo, boste tisti, ki boste izvajali pritisk, kajti vemo, da časa pa res ni. Ja, lejte, to, kar smo zdaj slišali, da se zakon o dolgotrajni oskrbi prelaga za eno leto za to, da se lahko sprejme podzakonske akte. Eno leto za podzakonske akte. Oprostite, je to učinkovita državna uprava? Je to državna uprava, ki odgovarja pravočasno in promptno na izzive, ki so? Ja, očitno ne, če potrebuješ leto dni za to. V zdravstveni oskrbi so takšni problemi. Evropska unija, države Evropske unije zdaj tekmujejo za medicinske sestre. Uvažajo jih Zahodnega Balkana, vzemajo jih Sloveniji, in 20% že v tem trenutku primanjkuje zdravstvenega osebja v Sloveniji. Medtem, ko se mi pogovarjamo o tem, da 20% primanjkuje, Avstrija gradi naselja in vsaka medicinska sestra, ki pride delati v avstrijski zdravstveni ali pa oskrbovalni sistem, dobi stanovanje, če pripelje svojo kolegico še 5000 evrov nagrade. Kje smo mi? Govorimo o tem, da čez 10 let bo ta manko še bistveno večji in zaradi nedelujočega sistema se lahko sesuje. In zdravstveni sistem se pa sesuje, če nimate medicinskih sester. To je največji sistem, mislim, da preko 30 000 številčno osebje, ki v bistvu drži sistem med tem, ko se one ukvarjajo z birokracijo, kljub temu, da imamo razvito IT tehnologijo, 4 IT sistemi so v UKC, pa nihče tega ne spravi na en skupni imenovalec. Mi samo gledamo, kako tu zaostajamo. In poskus z zakonom o trajni oskrbi je bil ravno v tej smeri, da se omogoči tudi deinstitucionalizacija zdravstvene skrbe v smeri, kot je to v Evropski uniji, kot se to omenili v drugih državah, vendar je pač vlada ta zakon
zaustavila in ne drži, da ni bilo zagotovljenega financiranja. V proračunu do leta 2025 je bil zagotovljeno financiranje, v mestnem času pa mora vlada najti druge vire financiranja. In prostite, 3 leta za neko vlado z veliko večino v državnem zboru, mislim, da je dovolj, da najde tudi druge vire financiranja. Doktor Pirc-Musarjeva, dolgotrajna oskrba, nekaj, kar zagotovo nas more vse skrbeti? Sem bolj mislila, da bo gospod Brglez kaj repliciral, ker je zanimivo. No, to je spopad, ne, opozicije pa pozicije, kdaj tudi v predsedniški kampanji. Dolgotrajna oskrba je nekaj, kar Slovenija, se opravičujem, paca že 20 let, ampak res že 20 let. In dolgotrajna oskrba ni samo oskrba starejših v domovih za starejše, dolgotrajna oskrba je primarno fokusirana na to, da lahko starejši čim dlje časa ostanejo doma. Nisem prebrala podrobno ne prejšnjega zakona, ne tega, sem pa prebrala opozorila Zavoda za zdravstveno zavarovanje, ki je opozoril vlado prejšnjo, da je zakon napisan na način, da se ga v praksi ne da izvajati. Samo en detalj. V zakonu je namreč člen, če nekdo že dobiva, bom posplošila, enega od socialnih transferjev, do dodatka za dolgotrajno oskrbo ni upravičen. Mnogo starejših dobiva dodatek za pomoč in postrežbo. Tisti trenutek, ko bi Zavod za zdravstveno zavarovanje, ki bi izdajal odločbe, ugotovil, da nekdo dobiva DPP, ne bi dobil dodatka za dolgotrajno oskrbo oziroma te finančnih sredstev. Skratka, polno enih praznin in kot mi pravi stroka, predvsem srebrna nit se s tem zelo veliko ukvarja nevladna organizacija, ne ta zakon, ki je popravek prejšnjega slabega, torej ta amandmeran, ne prejšnji, nista dobra, toliko enih lukenj je, da ga je treba preprosto napisati na novo. Vi kot predsednica boste storila kaj, da bo ta pritisk in hitrost tega nepacanja malce hitrejša? Pokličeš jih v predsedniško palačo, jih postrojiš pred sabo, jih poslušaš, poveš, oziroma oni morajo tebi povedati, kaj je tisto, česar si želijo in kaj je možno, kaj je možen kompromis. Zdaj, vi ne ste se zasmejali, jih postrojiš pred sabo, ne se sliši vojaško. Ampak smisel teh pogovorov v predsedniški palači je, da si povemo na glas drug drugemu, morda je lahko predsednik oziroma predsednica nek mediator vmes, ki posluša, zna slišati, kje so stične točke in potem reče, no, torej, od tu naprej gremo. Na ne? Zdaj odvisno od referenduma, ne? Bomo videli, kaj se bo zgodilo. Mislim pa, da je že nova vlada rekla tudi, če bo nova vlada na referendumu uspela, torej, če bo večina ljudi glasovala za, se že zavedajo, da bo treba ta zakon popraviti. Želeli ste nakratko nekaj dodati? Ja, želel sem nekaj dodati. Prej sem govoril o finančnem viru, ki ga ni, drugo o dialogu z samim sektorjem, ki ni potegal, torej skupnost socialnih zavodov, še zlasti ne. Ampak dobro, to so neke zadeve, kjer bi lahko rekli, smo se ali pa se nismo uspešno v politiki uspeli dogovoriti. Tisto, kar se pa je absolutno treba zavedati, da se bo s tem sektorjem nujno, mislim, pravim, nujno, tudi če bi hoteli na novo napisati, problem, če bomo hoteli spet na novo pisati zadevo, se bi znala zadeva spet strašno vleči, razen, ja, če je toliko slabo napisan, da je absolutno nemogoč v smislu izvajanja. Je pa res, bistvo, dolgotrajna oskrba je nekaj, kar jaz štejem kot bistvo solidarnosti med generacijami, ker se dejansko moramo dogovoriti, kaj in kako in na kakšen način. Sama ideja, da je zadeva usmerjena tudi v oskrbo na domu, ni slaba, daleč od tega. Ampak, če nima javnih storitev, ki pomagajo, če ni, bom rekel, razločevanja med na eni strani dolgotrajno oskrbo, na drugi strani pa recimo osebno asistenco, se ti dogajajo te grozne stvari, kjer... Kot ste rekli, nevidni ljudje, ki morajo za to poskrbeti. Zdaj se seveda obračam k vam in prosim, če pokažemo tisto kodo, ki bo omogočila, da tudi vi zastavite vprašanja, kar pa vas prosim, anonimnih vprašanj ne bomo upoštevali, prosim vas, da se ob zastavitvi vprašanja tudi podpišete. In sprašujem Sabino in Blaža,
zdravstvo, dolgotrajna oskrba, vse to še kako vpliva na gospodarstvo, ne glede na vse velik odstotek celotnega BDP-ja gre za to, ampak še več verjetno tudi vpliva na ljudi, vpliva na to, kako zdravi smo, vpliva, kako hitro lahko pridemo do svojih zdravnikov. Skratka, vaš pogled kot podjetnice, Sabina. Ja, prej je bilo povedano, da se prebivalstvo stara, ne? In v podjetjih se dejansko zavedamo, da so tudi naši zaposleni vedno starejši in da moramo poskrbeti tudi za njihovo zdravje in za naše zdravje. V podjetjih se tega zavedamo in prek raznih promocij zdravja na delovnih mestu tudi izvajamo razne ukrepe, ampak to ni dovolj. Konkretno v našem podjetju imamo par sodelavcev, ki so že par let na dolgotrajni bolniški. In enostavno zakaj? Zaradi tega, ker ne pridejo do specialistov, da so pač na vrsti, traja par mesecev, pridejo in spet ponovni pregled in dejansko se to vleče. Prej smo slišali, da ni ustreznih kadrov, da ni mladih, da pač odhajajo. Mi imamo srečo, da živimo ob hrvaški, ob madžarski meji, da od tam še prihajajo tudi novi kadri, ampak enostavno v proizvodnem podjetju, kot je naše, vsak človek, vsak zaposleni, ki je na bolniškem, pomeni izpad. In ponovno bom poudarila, sami smo se mogli znajti in smo se tudi znašli, da smo v okviru naše akademije, katero smo ustanovili, dejansko prekvalificiramo zaposlene v samem proizvodnem procesu, jih usposobimo, da opravljajo različna dela, da se na primer usposobi za keramičarja, da če slučajno pride do izpada različnih keramičarjev oziroma več keramičarjev, da lahko nešče pristopi. In ponovno poudarjam, prepozno je, moramo čim prej, je potrebno urediti zdravstveni sistem, kar se pa tiče dolgotrajne oskrbe, lahko samo povem žalostno, glede na to, koliko plačujemo vsak državljan, koliko plačuje v državno blagajno in dejansko potem pa, ko res boliš, ko ostariš, si pa dejansko tam, kot da si vržen v en kot in te dejansko pozabijo. Ne? Hvala lepa za ta pogled. Blaž? Jaz sem vedno hudičev advokat, ne? In treba tudi tu Bobu reči Bob. Ne? Ko govorimo o javnem in zasebnem, imamo v Sloveniji vedno diskurs domobranci partizani. Ne? Namesto, da bi se zavedali, da je javno socialni korektiv, zasebno pa učinkovitostni korektiv. Ne? In zdaj, če se pogovarjamo o zdravstvu, koliko denarja v zdravstvu dejansko gre? Mislim, da 3,5 milijarde, ne, jaz to nam številnik ne poznam, ampak 3,5 milijarde, mislim, da je javni del, vsi koncesionari, zasebniki skupaj pa dobijo 100 milijonov prihodkov. 3% ljudje. To je slovensko zasebno zdravstvo. Ne, o kakem konfliktu mi tu govorimo? Zdravniki so intelektualci, to je ne, brain trust tega naroda. In seveda ne bodo delali za 1500 evrov deklarirane plače, potem pa se iščejo vsi obvodi možni in taki in drugačni. Ne. Zakaj Slovenija, ki ima 2 milijona prebivalcev, ne centralizira celotnega zdravstvenega sistema v eno veliko bolnišnico s skupnimi službami, s digitaliziranimi pregledi vseh storitev, ne? In potem lahko tu zmanjšamo radikalno stroške s centraliziranimi nabavami vsega materiala in jih seveda namenimo plačam, ne, tako medicinski sestr, seveda primarno, kot tudi zdravnikov. Vi ne morete pričakovati od nekoga, da se bo zavezal za delo v javnem sistemu, ne, ker je pač 40 let oziroma vse življenjsko se šola in je poslovnež v končni fazi tudi. Seveda so se vsi podpisali prisege take in drugačne, ne, ampak so še vedno odgovorni ljudje do samega sebe in svojih družin. Ne. To se mi zdi, da je ključno. No. Da si nehamo govoriti o javnem zasebnem, seveda mora biti javna storitev vedno dostopna, ampak nažalost ni ne? In mnogi ljudje pač ne bodo čakali in so pripravljeni tudi več plačati, poleg tega, kar že itak plačujejo, ne? Progresivno, brez omejitev, brez kapic, zato da bodo dobili storitev hitro in učinkovito. Mi pa naprej to preprečujemo. Hkrati pa seveda pričakujemo od ljudi v zdravstvenem sistemu, da bodo delali samo v javnem sistemu. Ne bodo ljudje. Dajmo si nalit čistega vina. Ne bodo. Ker se celo življenje šolajo. So življenje se šolajo in hoče zaslužiti. So ljudje. So zdravniki, ampak so tudi ljudje. In ta diskurs nehajmo na ta način furati. No. Javno je socialni korektiv, zasebno je učinkovitostni korektiv. V javnem sistemu je treba imeti normalne plače, ampak zahtevati učinkovitost. Ne. In tu za mene začne in konča problem slovenskega zdravstva. Kdo bo to naslovil, kdaj bo naslovil, ne vem. Ne. Je težko, seveda, je težko. Samo dajte v UKC nekoga, ki je vodil sistem 10 zasebnih bolnic, dajte mu milijon plače,
Ne? Pa bomo to zrihto v roku leta dni. Digitalizacijo mu bojo kolegi iz ameriških informacijskih podjetij pomagali, pa slovenski, ki aplikacije razvijajo, bo to zrihtali v enem letu, ne? Če bo znali. Samo nimamo z znanjem. Celotni problem javnih podsistemov je, da se tja ne, in do tega pridemo kasneje, ne? Meritokracija pač, ne? Ne imenuje ljudi z znanjem. Nekaj vprašanj bomo zastavili in seveda za konec pustili tudi meritokracijo, kar je nekaj, o čemer v MČM-u Slovenija veliko govorimo. To je tisto, kar je potrebno za to, da bomo ohranjali in privabljali, ampak prvo vprašanje in prosila bi vas za hitre odgovore. Gospod Štrucelj iz Kindrila, ameriške globalne korporacije, ga zastavi in sicer pravi, globalna korporacija želi odpreti nov center v Sloveniji. Kaj lahko predsednik naredi, da jih prepriča v to, v zavedanju, da je podjetje prej naredilo analizo trga? Tukaj bom prosila za hitre odgovore. Dr. Logar, kaj lahko predsednik naredi in ali se boste s tem ukvarjali, da pomagate pridobiti nova podjetja v Slovenijo? Ja, to je naloga vsakega predsednika, ki želi dobro državi. Čim več priliva novih tehnologij, tudi odpiranja novih delovnih mest, oblikovanja nekega razvojno usmerjenega gospodarstva, predsednik ima tu kar nekaj vzvodov, lahko odpira vrata tujih prestolnic in lahko v rednem dialogu z odločevalci, torej z tistimi, ki izvršujejo in pripravljajo zakonodajo, uporabi svoj vzvod za to, da se gre temu naproti. In tudi z tem, ker je izvoljen z večino volivk in volivcev, v bistvu izvaja javni, pozitivni angažma za to vrstno odprtost slovenske politike. Bodo vrata predsedniške palače odprta za tuja podjetja, ki bi želela zaposlovati v Sloveniji in imeti tukaj svoje sedeže? Da, bilo bi nespametno, če bi jih zapirali. Nedvomno je gospodarska diplomacija nekaj, na čemer lahko skupaj z Ministrstvom za zunanje zadeve predsednik oziroma predsednica republike naredi ogromno. Nenazadnje so, mislim, da praktično vsi predsedniki prakticirali tudi obiske v tujini pri gospodarsko močnih državah skupaj z gospodarsko delegacijo in to je nekaj, kar bi nedvomno želela tudi sama nadaljevati. Pak če samo na kratko odgovorim na vprašanje, ne, za kako prepričati tuje korporacije, da pridejo v Slovenijo, mislim, da je ena glavnih prednosti Slovenije, da je ena najbolj varnih držav v Evropi. Ko se tujci sprehajajo po našem glavnem mestu, ravno zadnjič mi je nekdo razlagal, kako je pri vas varno? Ne? Pa ga moj kolega vpraša, kako pa to veš? Pa jaz nuno čutim, voham, ne? Vidim, da je varno. Prav tak občutek daje Slovenija. Skratka, to je velika, velika dodana prednost. Zdaj, če me bodo začelo davkih sprašovati, bom malo zmrzljena zaradi tega, ker tisto, kar gospodarstvo hoče, je davčno predvidljivo okolje, a ne ni pomembno, zdaj, koliko so visoki davki, ampak da je davčna politika konsistentna, da znaš poslovanje planirati vsaj, ne vem, 5 let, 6 let naprej, a ne, to pa je velik problem za tudi tuje investicije, no, tudi, in sploh slovensko gospodarstvo. Tudi višina davkov ni zanemrljiva, pa vendar predvidljivost je bolj pomembna. Doktor Brglez, vaša vrata bodo odprta za podjetja, ki bodo želela zaposlovati v Sloveniji? In moje vrata bodo vedno odprta za vsakogar. Se to je funkcija v bistvu predsedniške palače, tam je cel, mislim, ne gre zgolj z to, kaj predsednik počne, ampak kaj počne celotna ekipa. In seveda, če predsednik obvlada tudi tipke, ki so potrebne v slovenski politiki, potem marsikaj lahko naredi, pa se mu ni treba nič grozno javno izpostavljati. Stvari potekajo na večjih nivojih hkrati. Na drugi strani pa seveda, ko gre v tujino, ja, normalno odpiranje vrat, to, kar je bilo povedano, gospodarska diplomacija, častni konzuli, vse, kar je pravzaprav možno za to. Ne bi pa v bistvu naprej rekel, oziroma, dajmo tako reči, treba je najditi ja, ustrezne točke znotraj sistema, da lahko kakšno stvar potisneš malo hitreje naprej. To sem se pa že naučil v bistvu, tok časa sem v politiki, da vem, kako te zadeve pravzaprav potekajo in kako je pravzaprav potrebno, neodvisno od tega, so ministri za ali niso, malo nižje so tipke za takšne stvari. Čas je tudi tukaj omejena dobrina, tako je.
Zato bom zadnje vprašanje si dovolila zastaviti sama, in sicer to je vprašanje meritokracije. Nekaj, v kar res verjamemo, in tukaj prosim najprej našega predsednika, to je tema, Blaž, o kateri veliko govoriš in se ti zdi še kako pomembna. Meritokracija je kaj zelo na kratko in kaj meniš, da bi moral predsednik, predsednica narediti, da se bolj uveljavi? Meritokracijo so opisali naši poeti, ne? Lečevlje sodi najkopitar. S tem se za mene to konča. Bi pa po mojem trdnem prepričanju na tej točki kazalo spoznati, da je pa tu vloga predsednika oziroma predsednice republike ključna. Na vse zadnje predlaga v imenovanje, če tudi ne imenuje, ne, v družbenih podsistemih ljudi, ki kreirajo usodo Slovenk in Slovencu. Pa če se lotimo Banke Slovenije, pa če se lotimo koga drugega ali tretjega. Ni zame sprejemljivo, da zato, ker je nekdo najmanjši skupni imenovalec političnih interesov in stroka ve, da je problematičen in je dokazano izvajal škodljiva ravnanja, potem je predlagan strani predsednika republike samo zato, ker je del političnega konsenza. In vse imate v svojih rokah. Ne? In moje vprašanje je, ne, ali boste premogli dovolj integritete, da boste šli čez najmanjši skupni imenovalec strankokratskih interesov. Sabina, morda še vaš pogled in potem seveda vas bom prosila za odgovore. Jaz sem se tu par takih zadev zapisala, ko mislim, da ne bo nič imel nič proti, če slučajno preberem, ker ne želim nobeno zadevo pozabiti. In sicer, da se moramo družba, državljani, posebej pa politika in državni organi zavedati, da dejansko se podjetje ukvarjamo z nepotrebno birokracijo in da dejansko moramo vsi skupaj na našo prihodnost pogledati malo drugače. In tu bom kar zastavila vprašanje, kaj je naše skupno dobro. Jaz lahko že dam odgovor, ker pa želim slišati ta odgovor. Da naše skupno dobro je ustvarjanje, podjetnost in inovativnost. Kajti biti podjetjen je danes globalni vzor. In ne le podjetniškega uspeha, ampak moramo se vsi zavedati rasti. In vedno moramo gledati na to, da podjeten je tisti človek, ki vidi priložnost, prevzame pobudo in naredi vse, da bi jo uresničil. Ampak pri tem ni pomembno, ali si podjetnik, ali si učitelj, ali si ravnatelj, ali si uradnik, ali si pa ne nazadnje predsednica ali predsednik države. Pa dodala bi še to, kar cel čas poudarjam, da pri talentih ne tekmujemo podjetja, to sem že prej povedala, ampak država. In podjetnost, inovativnost in mentaliteta naj bo do družbena vrednota. Zato bi jaz prosila več podjetnosti. Tako strani predsednika, predsednice države. Hvala lepa. Ko sem bila še novinarka, so me naučili, da nikoli treh vprašanj naenkrat, če ne želiš zmesti sogovornika, ali pa ravno tri, če ga želiš. Jaz vas seveda ne želim zmesti, ampak ste vsi izvrstni kandidati. Hvala vam za kulturen dialog, ki smo ga imeli danes. Zato bom vseeno postavila tri vprašanja. Prvo vprašanje gospoda Brodnjaka, ali boste premogli dovolj integritete in se boste uprli najmanjšemu skupnemu imenovalcu. Drugo vprašanje, kaj je skupno dobro? In še vprašanje, za katerega pa, bom rekla, lobiramo, čeprav ne lobiramo, nismo lobistična organizacija, ampak smo zagovorniki dobrih stvari. Ali se boste zavzeli za uvedbo informatike in računalništva v osnovne in srednje šole kot obvezen predmet, ker samo dve državi v Evropi tega predmeta nimajo? Skratka, en, dva, tri. Tri vprašanja za tri izvrstne kandidate. Začnemo z damo. Prvo vprašanje. Večkrat sem že povedala, da sem kot pravnica neskončno nesrečna, pa se lahko dotaknem samo imenovanja ustavnih sodnikov, da se v državni zbor pošilja izvoljive kandidate. To je nekaj, česar sama ne bom delala.
Na ustavnem sodišču ni prostora za ideologije, tam je prostor za strokovnjake, ki verjamejo v vladavino prava, ustavne pravice in temeljne človekove pravice. Računalništvo v šole, absolutno da, jaz sem že kot informacijska pooblaščenka 10 let, ko sem bila na tej poziciji, opozarjala, da morajo v kurikulum imeti vsebine, ki so povezane z modernimi informacijskimi tehnologijami in kolikor vem, jih še danes ni, pa jaz že 9 let nisem informacijska pooblaščenka. In še kaj je skupno dobro? Skupno dobro, zdaj, kar se politike tiče in politik, bi rekla nekaj, kar je v javnem interesu, moramo prepoznati, kaj je javni interes na področju gospodarstva, kaj je, večkrat govorimo, kaj je nacionalni interes, skratka, te definicije bi nam morale biti jasne. Skupno dobro je pa razvoj, razvoj in še enkrat razvoj. Hvala lepa. Dr. Brglez, 3 vprašanja, 3 odgovori. Ja, se je podobno. Prvo, absolutno v bistvu imenuješ tistega, ki je kompetenten, oziroma predlagaš tistega, ki je kompetenten. Izvoljivost je zadnja stvar, na katero bi pravzaprav človek razmišljal. Prej je še recimo lahko tudi spolno uravnoteževanje, ker smo taka družba, da je prav, da je prisotno. Ideološki premislek je uravnoteževanje, tle ne pride upoštev, saj kar se tiče ustavnega sodišča, ne. Kar se tiče bistu, uvedbe iz, ja, računalništva, ja, seveda, mislim, se ne moreš biti proti, mislim, to je samoumevna zadeva. Medtem ko bistu, to, kaj pa je skupno dobro, ja, jaz mislim, da je to vse tisto, kar sami definiramo kot javno dobro in je definirano tudi v naši zakonodaji kot javno dobro. Imamo nekatere stvari, ki so takšne. Vsekakor bi dodal temu tudi poleg podjetništva, kot ste ga vi navedli, mir, kot pogoj za vse skupaj, ker brez tega pač ne bomo ničesar drugega mogli doseči in ne bomo se spraševali niti v razvoju ali rasti, kaj je bolj pametno uporabiti, jaz običajno govorim o razvoju, ker je pač malo širši fenomen in vključuje celotno družbo. Bi bilo pa res lepo, da bi končno tudi pri nas znali igrati v eni ekipi. Tega pa sem že kar nekaj časa v politiki žal nisem videl in zelo redko se zgodi, da znamo igrati v eni ekipi, mislim pa, da je mesto predsednika tisto, ki omogoča, da se vsi zavedajo, da so v isti ekipi. Hvala lepa. Dr. Logar? Kar se tiče informatike in informacijskega opismenjevanja, predsednik republike mora biti močno za, ne, da ni proti, mora biti močno za in to je tudi ena od tem v okviru konvencija o prihodnosti Slovenije, ki se jo odpre, ki se jo sklene in ki se jo potem v akcijskem načrtu tudi s podporo politike realizira. Kaj je naš skupni cilj, oziroma kako vidim? Jaz predvsem smatram Slovenijo kot državo priložnosti. Torej Slovenija naj ponuja vsakemu priložnost. Ne z birokratskimi overami, ne z razlogovanjem, ki jih je čas povozil, ampak predvsem, da vsak, ki želi biti aktiven, ki je pripravljen biti aktiven, naj ima to priložnost. Se spomnim, ko sem enkrat predaval na Miami School, Miami University, in sem začel stavek z konotacijo oziroma govora, ki bi ga začel v ne vem kakšni slovenski fakulteti, zato da bi dokazal nasprotni učinek, sem vprašal, kdo od vas ima občutek, da bo pustil pečat v tem svetu. Vsi do zadnjega so dvignili roko. Vsi do zadnjega. Sprašujem se, kakšen bi bil odziv v kakšnem slovenskem razredu. Upam, da podoben, ker mislim, da je to tisto, kar moramo razviti v sebi. Kar se pa tiče meritokracije. Jaz sem bil v administraciji držav, bil sem v podjetju, bil sem v administraciji, bil sem v izvršni veji oblasti in bil sem v zakonodajni veji oblasti. Z veliko ljudmi sem se pogovarjal. Smo občutek v Sloveniji, da smo vzpostavili sistem, veste, tiste telefončke, ki govoriš, enmu na všest, pa potem gre sporočilo naprej in da je šlo to sporočilo čez administracijo do politike in je prišlo, vhodna informacija je bila meritokracija, ven je pa prišla mediokracija. In ko bomo to spremenili, da bomo dejansko podpirali tiste, ki so dobri, ki dobro delajo, ne glede na to, kakšen je njihov svetovni nazor, katerega spola so, kaj prisegajo, kaj radi poslušajo, to časa, dokler ne bomo to postavili, torej to, kar daš, to, kar narediš, to, kar si uspešen, to časa se bomo pogovarjali o vseh teh zavorah in
oskih grlih, ki jih ima vsak, ki jih imamo v družbi. In jaz bom dal priložnost vsem in poslušal bom vse. Čez 10 dni bomo Slovenke in Slovenci volili predsednika, predsednico, za kar se vam res zahvaljujem, je za kulturo dialoga in seveda vaše misli. Seveda vas bomo, kdorkoli med vami bo predsednik oziroma predsednica, držali za vaše obljube. Hvala vam lepa. Hvala vam.